Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v Faktorju na TV3. Moje ime je Aljuš Pertinač, Robert Golob bo očitno ostal brez vlade narodne enotnosti, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali, kdo je izvolil Janeza Janšo. Bo Gen Z generacija dobila svojega premierja? Kdo je izvolil Janeza Janšo in zakaj, se bomo pogovarjali z našima posebnima gostjama, predstavnicama društva Nova Smer, Zalo Klopčič in Živo Vilfan. Zala in Živa, dobrodošli v Faktorju. Živijo, lepo pozdravljeni. Živijo tudi vama. Zala, če mogoče midva začneva, a ti je problem ali ti ni problem javno povedati, za koga si volila na zadnjih volitvah? Živijo, Aljuš, najprej ful hvala spet za povabilo. Sem zelo vesela, da je Faktor nazaj in da lahko sodelujem. Hvala. Mislim, jaz, tako po mojem, vsi, ki me poznajo, ki me spremljajo že nekaj časa, nekako vejo, za koga sem volila. Tudi vedno sem promovirala s svojim društvom, da ne bomo podprli nobene stranke, ampak smo promovirali vrednote, neke konservativne, zmerno desne vrednote. Tako da v bistvu nekako moj krog, mojih sledilcev, mojih somišljenikov je izbralo ali stranko SDS ali NSI. Bi pa rekla, da jih je predvsem več mladih, me je presenetilo, da je izbral NSI. Zaradi tega, ker so jim hoteli dati priložnost, pa zaradi tega, ker se je v bistvu Jernej Vrtovec zelo izkazal na soočenjih. Tako da to se mi zdi, mislim, res sem tudi sama bila precej presenečena nad njegovo spretnostjo, nad njegovo neprepirljivostjo, predvsem to, da se je na soočenjih res je dal poudarek na nek program, ne pa na prepire ali pa na neke obmetavanje za nazaj. Zelo tak konstruktiven pristop je imel in se mi zdi, da je bilo to neka dobrodošla sprememba, ki so jo tudi mladi prepoznali za pozitivno. No. Tako da, ja, toliko. Ja, predno povabiva še Živo v debato, še eno vprašanje zate, Zala. A misliš, da so televizijska soočenja odigrala kakšno vlogo tudi pri samem volilnem rezultatu? Vse delno si na to že sama odgovorila, ampak vendarle me zanima, kako vlogo, kak učinek so po tvoje imela vpliv televizijska soočenja na volilni rezultat? Ja, zdaj jaz volilnih soočenj absolutno ne bi zanemarjala. Jaz mislim, da so imela še vedno v letu 2026, da ima televizija še vedno veliko vpliv, da so imela ta soočenja veliko vpliv, ampak to bo postopoma vsem izgubljalo svojo vrednost. Za mlade lahko z gotovostjo rečem, da so jih spremljali v manjši meri kot starejše generacije, ampak še vedno so jih. Smo imeli tudi v društvu dosti debat na to temo, tudi sami smo spremljali soočenja in jih potem tudi fact-checkali, torej smo preverjali resničnost njihovih izjav. Ja, bi rekla, da imajo soočenja, sploh tista zadnji teden pred volitvami, res še vedno izjemen pomen. Ker konec koncev tam vsi predstavijo svoj program, svoja stališča, tam se izkaže, če je kdo mogoče malo preveč napadalen, da mogoče to ni tako ustrezalo tokrat, če je kdo malo bolj konstruktiven, kot je bil, recimo, kot sem že prej omenila, Vrtovca, da se je to izkazalo za, pozitivno stvar. Tako da televizijska soočenja so še vedno pomembna, no, in zaradi tega so tudi precej še gledana. Mogoče se pa dela malo razlika, na katerih televizijah jih pripravijo bolj kvalitetno, pa na katerih malo manj, še vedno so največ gledana na 24 ur, tisto zadnje soočenje bo sploh, ali pa najbolj soočenje, ki je dvignilo največ prahu, Janša versus Golob, Ta je bil dober, ta je bil gledan, se mi zdi, da potrebujemo več takih. Na kar bi pa opozorila pri teh soočenjih je pa to, da se mi zdi, da so novinarji enostavno preveč pod tem časovnim vplivom, da njihovi, režija, uredništvo, karkoli jih čist preveč forsira, da se držijo časovnega okvirja in se mi zdi dobrodošlo, da smo prav letos dobili tudi nove oblike teh soočenj, kakor je bilo recimo na Selakovičevi ideji, ker sta lahko res Janša in Golob speljala svojo misel do konca, lahko smo poslušali več kot 2-urno debato, medtem ko so na ostale televizije povabili 8 strank, kjer je imel vsak točno 30 sekund, da pove vse o svojem programu, mečken tukaj zmanjka, tako da mogoče izziv za naprej. Ja, evo, da še Živo vključimo v debato, da nam ne zaspi slučajno. Živa, zdaj vem, da v društvu Nova Smer se gotovo veliko pogovarjate o politiki, kaj pa recimo na faksu ali pa
v službi, ko delaš, je tam debata, posebej med mladimi, se pravi tvoja generacija me zanima, je bila kakšna debata o politiki, ste se pogovarjali kaj o tem v volitvah, mogoče zdaj po volitvah se pogovarjate kaj o rezultatih, ali to bolj ni v spredju? Mislim, o rezultatih volitev se večinoma pogovarjam bolj v svojem krogu, družina, prijatelji. Zdaj naša fakulteta ni tako usmerjena politično, tudi ni zdaj to neka družboslovna fakulteta, kjer bi se na kakršenkoli način spodbujali volitve, govorili o tem, tako da na fakulteti niti ne. V našem krogu, v mojem krogu pa, ja, seveda, in tudi komentiramo rezultate in kaj se trenutno dogaja, karkoli se pač že dogaja, kaj bo in tako naprej. Ok, no pa če mogoče tu nadaljujeva, ko se pogovarjate o tem, o rezultatih, kaj se dogaja, kaj bo, če kaj bo, ne. Ravno danes, ko se mi trije pogovarjamo, Janez Janša zdaj priznal v narekovajih, ne, oziroma javno obelodano, da zdaj pa sestavlja vlado, do zdaj je sam zgledal, da jo sestavlja, on je trdil, da jo ne. Pa me zanima zdaj živa, si ti pričakovala tak razplet v teh vaših debatah, ki jih imaš s svojim krogom, tako kot praviš, ste nekako pričakovali, da bo Janez Janša tisti, ki bo na koncu poskusil sestaviti vlado? Mislim, jaz tle druge opcije, kakor desna vlada z Janezom Janšem ali pa predčasne volitve sploh ne vidim. Razen če bi zdaj ali iz vrst Resnice ali pa Demokratov prestopili, kar pa se mi programsko pač ne zdi smiselno, ne, glede na njihove programe, ki so pretežno desno-sredinski in ne levo-sredinski. Zdaj leva stran sama po sebi ima pa pač premalo glasov, da bi lahko sestavila sploh vlado, tako da druge kot teh dveh možnosti jaz sploh ne vidim. No. Ja, zdaj Zala živa, vzporedne volitve, ne, ki jih je delal Inštitut Mediana, naj bi pokazale, da so mladi pač pretežno volili SDS Janeza Janše oziroma desne stranke. Zdaj, a imate videti tudi iz prakse tak občutek? Ja, jaz bi rekla, da ja. Zaradi tega, ker že to, kar se dogaja na socialnih omrežjih. Zdaj, če želimo razumeti mlade, moramo razumeti socialna omrežja, ne? Ker enostavno to je danes tako. Vse informacije dobimo tam, mladi ne berejo Twitterja, ne grejo na 24 ur, mislim, grejo, ne? Samo ne v tako veliki meri. Mladi odprejo Instagram, kjer potem preko stvari, ki se znajdejo tam gor, izvejo informacije. Ne? In za te volitve so se zelo, zelo aktivirali politični podmladki, torej sploh podmladek SDM, ne, torej podmladek stranke SDS, in potem njihov glavni tekmec na levi, torej podmladek Gibanja Svobode, ki ga vodi Nika Podakar. Iz teh profilov so v bistvu zadnji mesec pred volitvami so kar bruhale neke vsebine, reeli, podcasti, objave, kje so na terenu, kje je ta podcast, podcast. Tako da tega je bilo res ogromno in to je en tak fenomen, ki se je v bistvu zdaj zgodil prvič na parlamentarnih volitvah. To smo lahko že malo opazovali pred evropskimi volitvami, kjer je v bistvu tudi Zala Tomašič zelo dobro vodila tole internetno kampanjo, digitalno kampanjo. In ja, tukaj je bil definitivno en ogromen preskok. Res me ne preseneča, zaradi tega, ker saj nekako je v Sloveniji tako, da ko imamo neko levo vlado, če mandat celo uspe speljati do konca, kar je redkost, potem se ponavadi zamenja. In tudi, ko je desna vlada in spelje mandat do konca, se zamenja. V Sloveniji imamo vedno tako 1-1-1-1 in zato je v bistvu, no, večinoma, včasih se tudi kakšna leva nadaljuje kdaj. In zaradi tega je tudi v Sloveniji tako zelo težko kakšne stvari premakniti, ker v bistvu v 4-letnem mandatu, sploh če imaš kakšno malo težjo situacijo, kot je na primer korona bila, takrat za Janševo vlado, pol je težko kaj tukaj narediti, ali pa če imaš šibko vlado, tako kot jo je tudi Janša imel, je težko, če nimaš zdaj v parlamentu zagotovljene neke večine. Zato je tudi meni, v bistvu me je presenetilo, ker sem videla, da je Janša oznanil, da bo šel sestaviti vlado, ker po mojih informacijah je on vedno govoril, da v neko manjšinsko šibko vlado ne bo šel. In zdaj to je še vedno neka negotovost. Bomo videli, ali bo Resnica zraven, ali bojo vsi poslanci Anžeta Logarja čist na strani Janeza Janše. In to bo v bistvu zanimivo obdobje. Kot sem pa rekla, me je res presenetilo, ker država je zdaj v tako težkem stanju, zapufani smo, stanovanjska problematika, ogromno ene korupcije, ljudje ne zaupajo politikom.
Težko bo to za katerega koli mandatarja, bo to zelo težko obdobje. Tako da v bistvu sem seveda zelo vesela, da je Janša to oznanil, da se pač gremo neko desno vlado zdaj, zmerno desno vlado. Zelo sem pa vesela tudi, ker sem videla, da ima namen skrčiti število ministrstev. Torej, že Robert Golob je omenil, da on je iz 17 ministrstev v začetku svojega mandata šel na 20. Potem je pa zato, da bi ga volivci še enkrat zdaj volili letos, je pa rekel, ne bomo šli na 16, če se ne motim, mislim, da bo nekaj takega. No, Janša je pa to še bolj radikaliziral in je šel na 14, kar za eno tako državo, kot je Slovenija, je čist sprejemljivo, lahko je to celo preveč ministrstev še vedno. In naredil je zelo smiselne adaptacije, združuje naprimer notranje zadeve, javno upravo, združuje demografijo, družino pa socialo. To so take stvari, ki jih je absolutno pametno dati pod eno ministrstvo. In se mi zdi, da tako lahko delujemo bolj učinkovito in da se tudi malo skrči javna uprava, ker v Sloveniji je javna uprava absolutno preveč razbohotena. Imajo zelo primerljive plače v primerjavi z privat sektorjem, kar je tudi nek tak čuden fenomen. Zdaj bo to tudi nekako, če se bo vse to skrčilo, bo tudi več denarja ostalo v državni blagajni. In mislim, da bo to zelo pozitivno vplivalo na Slovenijo. Kar se pa tiče mladih, sem pa res lahko s ponosom rečem, da smo tudi mi, naše društvo Nova smer, da smo precej prispevali k tem. Imamo zelo dobre številke na socialnih omrežjih, zviša se nam članstvo, naših pohodov se udeležuje zelo veliko ljudi. Bi pričakovala, da po volitvah, ki smo v bistvu, če smo čisto iskreni, je bil to neke vrste poraz, ker vseeno je tistih 8000 glasov, sicer to je zelo malo, je Golob vseeno dobil več, ampak nekako se mladi kar ne dajo. Tudi jaz sem se politično angažirala po porazu v bistvu, leta 2022, ko je v bistvu neka moja ideološka stran izgubila in takrat sem vedela, da je čas, da zdaj pa treba nekaj narediti. Ok, veš, kako je rekel legendarni Mao Tse-tung, iz poraza v poraz do končne zmage. Ampak Živa, zdaj, ko je rekla Zala, mladi grejo na Instagram, da vidijo, koga bojo volili. Zdaj, ko rečeš meni, recimo, jaz sem malo starejši, nisem več tako mlad, nobena skrivnost. Ko rečeš Instagram, jaz priznam, najprej pomislim na Tino Gaber Golob. Pa me zdaj zanima, a je to tudi med mladimi, se pravi, je ona neka referenca tu za voliti ali za ali proti, to boš ti povedala, oziroma čemu ti pripisuješ, da ona v uradni volilni kampanji do volitev tako rekoč ni bila prisotna, po volitvah, se pravi natančneje od 6 popoldne 22. marca, pa ni sploh nič več objavila na družbenih omrežjih. Jaz moram priznati, da Tine Gaber ne spremljam, ja nikoli nisem in niti ne vem, kaj objavljam. Se mi pa zdi, da je to vseeno mogoče neka, če se lahko izrazim, influencerka, oziroma za karkoli se že ima, da to raje mogoče spremlja, pa niti ne na Instagramu, ampak v raznih teh Jana revijah in to, ne vem, to si jaz tako domišljam, gospe pri frizerju, in da je to jim paše, ker je pač neka lahkotna tema, kako je Tina Gaber pač na morju z Robijem, pije koktejlčke. Kar se pa kampanje tiče, pa predvidevam, da je pač to njej naročeno, da to se ne angažira ona sama in da tudi zdaj ta njena tišina po volitvah, da je pač to naročeno. Tako kot recimo, zakaj ni prišla na soočenje Janša Golob, najbrž je bilo povedano, da raje pač ne. Dvom, da ona sama sprejema kakršnekoli odločitve glede politike, razen kar se tiče teh raznih prehrambenih smernic in to pa najbrž ona vsiljuje. Če bi zdaj ja, povej, si hotela še kaj dodati, izvoli. Ja, tako da predvidevam, vsaj jaz ne poznam nobenega mladega, da bi spremljal Tino Gaber, pa bi rekel, to je pa dober vpliv in to so pa res dobre reference, mislim. Ne, to je res, če lahko dodam tukaj, Ja, izvoli. to, kar je Živa rekla. Jaz tudi ne poznam nobenega mladega, zdaj govorimo o Gen Z generaciji, ki je od leta 1997 do 2010, pač teh ljudi res ne zanima, kaj počnejo neke navadne influencerke, Pač te mladi spremljajo kakšne take kreatorje, ki so zanimivi, od katerih se lahko tudi kaj naučiš, Jaz mislim, da je ta doba teh casual influencerk tako res minila, ki imajo neke svoje kode, pa popuste, pa v bistvu promovirajo svoje prestižne življenjske stile. Mislim, to je mogoče milenijska stvar
In tudi mi, mislim, res milenici mi bolj padejo na pamet, pa tudi ta njen krog influencerk, torej te Anja Oman, Katarina Benček, te res influencerke, ki so začele influencerstvo v Sloveniji, to je zdaj že malo pase. Mislim, čisto iskreno, tudi te punce skrivajo svoje lajke na Instagramu, le zakaj? Zaradi tega, ker tudi če imaš 100.000 sledilcev in potem dobiš 200 lajkov na tvojo objavo, to je pač tak ratio, da mogoče to ni najbolj za pohvalce. Tako da Tina Gaber definitivno ni nič pozitivnega doprinesla za volilno telo Gen Z. In zaradi tega tudi mislim, da so ji na koncu svetovali, da naj se ne oglaša. In tudi zdaj, če smo pozorni, jaz Tino Gaber pač spremljam, zaradi tega, ker vedno kakšno sočno vsebino zame ima, da lahko potem jaz to pokomentiram. In zdaj je v bistvu od nje že nekaj časa tišina, ali pa me je samo blokirala, ne vem, nekaj od tega. Ne vem, zato ker že ful dolgo časa ne vidim pač njenih objav. Tako da jaz mislim, da jim je kar malo zabedirala, ne? In Golobu, ki ga tudi ne vidimo nikjer, Tini Gaber, ki se bo pač mogla sprijazniti, da ne bo več samo oklicana prva dama. Tako da tudi Požar je, mislim, da tweetnil, da je bivši od Tine Gaber zdaj rekel, da Golob doma zihar preživlja pekel. Zaradi tega, ker ona enostavno ne bo več tista, ki bo prihajala na državne proslave in bojo vsi govorili o tem, kakšne barve obleko je imela, pa da je bila pri Macronu v obleki palestinske zastave. Ne bo več hodila na državne obiske, sicer brez povabila, ki si ga bo potem sama izsilila. Ampak to se pač ne bo več dogajalo, mogoče tudi mediji ne bojo več o njej pisali. Tako da ja, zdaj bomo videli, kako v bistvu bojo te ljudje, ki imajo tudi take malo težje osebnosti, ki imajo precej kakšno narcisistično motnjo, kako bojo oni to prenesli, to, da jih doma pred vrati ne čaka več šofera, Urška Klakočar Zupančič, kako bo ona to shendlala. Govori se, da imajo že kakšne psihične izpade, da tega ne bojo dobro prenesli. Ja, zdaj, Živa, ti si nadobudna judoistka, ne? Pa me zdaj zanima, če primerjaš aktualno slovensko politično sceno z judom, koliko je primerjav, koliko pa razlik s to borilno veščino? Ja, tako kot sva se pogovarjala prej, moram dati SD-ju kar veliko rumenih kartonov za neaktivnost, ker od njih, tako kot Tine Gaber po volitvah, ne slišim nič. Ne vem, so šli v hibernacijo ali samo čičajo in čakajo, kaj se bo zgodilo, sprejemajo in izvajajo ukaze nadrejenih ali kaj. Za druge pa, kaj pa vem, moram pohvaliti Stevanovića. Kot predsednika Državnega zbora se mi zdi, da se je zelo izkazal. Kakor smo vsi, tudi jaz iskreno, pa mogoče tudi Zala, kakor smo mislili, da kaj pa je zdaj en to model, ki pač je začel z neko iniciativo, pa je zdaj prišel v parlament. Moram reči, da zelo korektno opravlja svojo trenutno pozicijo in da se mi zdi, da je veliko boljše, da je on na tej poziciji, kakor pa če bi bil nek minister. Zdaj, kaj se grejo pa demokrati, pa resnica v celoti, pa težko komentiram, ker teh ljudi ne poznam. Jaz ne vem, kdo so te poslanci. In težko bi dala roko v ogenj. Zdaj, to, da je Janša z njimi vlado sestavil, ja, kakor je Zala rekla, je tvegano. To so lahko neke potaknjene bombice, še zmeraj lahko prestopijo. Zdaj razmišljamo, če za 1 milijon poslanci demokratov niso prestopili, kaj se jim more ponuditi, da prestopijo. Levica pa Svoboda pa pač klasika, mislim, nimam komentarja tle, ker... Šunka, sir pa gobe, praviš. Kako? Ko na pici, šunka, sir pa gobe, klasika. Ja, mislim, sem zasledila, da se pa Levica pa Asta Vrečko se že razburjajo, da kako bo on združil ministrstva, pa da ta študentski SP, da to bo za mlade samo še slabš in mislim, ni logike, ne vem.
Zdaj, zanima me vajno mnenje Zala Živa, ne? To je dosti završalo v javnosti, posebej med mladimi, mogoče celo med vajnim krogom, ne? Ker verjetno je navajal tudi letelo oziroma na ta krog. Namreč izjava dekana, ne? Sicer pač fakultete za družbene vede, ne? Jaz moram priznati, jaz sem tudi alumni te fakultete, pač Univerza v Ljubljani je moja alma mater, ki je rekel, ne, da pač mladi volijo desno, ker ne razumejo čisto dobro, zakaj pri tem gre. Ne razumejo povezave med višino davkov in financiranjem javnih servisov in potem v drugi fazi celo pač svetoval predsednici republike, da ne podeli mandata Janezu Janši za sestav vlade, tudi če ji prinese 46 glasov, ker 46 glasov ni 46 glasov. Pa me zanima, ko to slišita vi dve, recimo, kako se počutita ob takih izjavah, vendarle pač to ni kar en človek, ne? To je pač, tako sem rekel, dekan fakultete, tako naprej, nek znanstvenik, ne? Univerzitetni profesor. Kako se počutite ob to vrstnih izjavah? A boš ti Živa? Mislim, če imaš neko tako funkcijo, ne, pa ne govorimo samo za dekana FDV-ja, ampak ko imaš ti neko tako funkcijo, pač se obnašaj funkciji primerno, a ne. To pač so izjave, ki jih lahko si on misli pri sebi, ali pa doma govori v družinskem krogu, sigurno pa to ni za na televizijo in za v medija, ne. Mislim, če bi recimo mi ali pa pač kdorkoli naredil neko tako izjavo o levem polu, pol si oba predstavljamo, da bi šli vsi v luft in da kaj se mi gremo. In podobna izjava je bila tudi recimo v Delu, kjer je psiholog kakor analiziral, zakaj smo pa mladi volili desno. Ja. Mislim, Jaz bi tukaj tako rekla, ne, se totalno strinjam, Živa, to ni nobeno obnašanje primerno funkciji, da ti večino mladih označiš za manj inteligentne, manj izobražene in da zaradi tega, ker v bistvu sploh ne vemo, kaj volimo desno, mislim, to je čisti populizem. Tudi v Ameriki so vedno povezovali, ja, Trumpa volijo pa tisti, ki so manj izobraženi, imajo nižjo stopnjo izobrazbe. Mislim, na koncu koncev vsak voli tistega, ki bo najboljš naredil za njegov življenjski slog, njegovo denarnico. Ne? In mogoče za, ta dekan za manj izobražene, ima pač, mogoče tiste mlade, ki niso šli na fakse, ampak so šli delati, so obrtniki. Ne? In za take mlade, ki jih je nažalost čisto premalo v Sloveniji in spodbujamo, da jih bilo vedno več, za take mlade se pač desna vlada bolj obnese, ker obljublja nižje davke, ker ne razbohotuje, je to beseda, javne uprave. Medtem, ko oni, ki so pa bolj izobraženi, tisti pa ponavadi pol se zaposlijo, v neki dobri državni firmi, dobijo dobro službo, kjer lahko kofetkajo med 11 pa 12 in grejo lahko ob petkih domov oziroma delajo od doma, 15 dni na mesec. Ne? In za take ljudi, ki imajo pa take službe, take statuse, je pa logično, da leva opcija bolj primerna, zaradi tega, ker samo nagrajuje pa nadgrajuje ta njihov življenjski stil. To je levo volilno telo. In v bistvu jaz mislim, da je tudi ena zelo podla besedna igra in taka v bistvu neka ukana, ki nas želijo prepričati, da neizobraženi mladi volijo desno. Logično, če smo na teh volitvah se je pokazalo, da so mladi volili desno. Mladi, recimo v mojem primeru, jaz še nimam naziva magistra farmacije, ga bom imela šele čez 1 leto, jaz sem v bistvu trenutno gimnazijski maturant in to je šlo tudi njihovo statistiko. Logično, ker smo mlajši, še nismo uspeli pridobiti določene izobrazbe. Tako da dajmo počakati na naslednje volitve, koliko se bo šele tam trend obrnil. Ker nekako smo mislili z rezultati 2022, ki sicer niso javno dostopni iz Državne volilne komisije, ampak ste nekako predvideva, da so mladi bolj volili liberalno, starejši, pa v bistvu ta baby boom generacija, da so pa volili stranko SDS, NSI, nasploh malo bolj desno. Ampak poglejte, kaj se je zdaj zgodilo, ne? Goloba so volili upokojenci. Goloba so volili upokojenci. Mi mladi smo pa volili neke stranke, ker objektivno bolj delujejo za nas. Zaradi tega, ker ta vlada se v teh 4 letih ni izkazala, nobenih obljub ni obdržala. Ne vem, koliko
mislim, da 500-metrska vrsta pred zdravstvenim domom Borovnica, ali ne več, Ja, 3 500 ulice. metrov do zdravnika je nova krilatica. Ja, obljuba je bila pa, v 30 dneh do specialista. Da ne govorimo o stanovanjih, 2000 stanovanj na leto oziroma, ne, 3000 ga je popravil Golob Luko Mesca potem, a ne? A imamo zdaj mi kakšna ta stanovanja? Ne. Gradila javna stanovanja, tale neprofitna, so na voljo najprej vsem tistim, ki se pišejo na ič in prihajajo iz bivše Jugoslavije, a ne? Za nas pa noben ne poskrbi in niti nobenih obljub niso izpolnili, naša v bistvu prihodnost je precej negotova in zato smo si izbrali zamenjavo te vlade. In ne vem, kako si ta dekan drzne kaj takega sploh izjaviti, glede na to, v kakšno pozicijo nas je ta vlada Roberta Goloba mlade postavila. Zdaj, Živa, dekan Uhan je izjavil, ne, da mladi desni volivci so v glavnem dijaki poklicnih šol, ki postanejo podjetniki, pa me zdaj zanima, če so to kakšni, ki so tudi v tvojem socialnem krogu, ti poznaš kakšne te, vidve, tak na prvi pogled se mi zdi, ne pašeta lih v to kategorijo, no? Ampak me vseeno zanima, če ti veš za kakšne te, se pravi dijake poklicnih šol, ki so zdaj podjetniki, ki so volili desno na zadnjih volitvah. Ja, konec koncev je to moj fant, ne? On ima pač končano srednjo šolo in se je zaposlil in s tem ni absolutno nič narobe in take, ja, kot je Zala rekla, take rabimo, ne? Pri nas se čist preveč forsira to, da pa moraš iti na gimnazijo in na faks in da pa velja, da ker si pa više izobražen, si pa več vreden in ne vem kaj, kar je čista bedarija, ne? In ja, večinoma so podjetniki, po mojem mnenju in po mojih izkušnjah, volili desno, ker se recimo predvsem sploh NSI, se mi zdi, res zavzemajo za male podjetnike in SP-je, ne? Ker takšni, kot so zdaj pogoji, sploh za kakšen popoldanski SP, mislim, to je, mene to nedojemljivo, ne? In tisti, ki pa pač so še na fakultetah ali pa, kot je Zala rekla, v nekih državnih službah, pa tega ne opazijo, ne? Njih se to ne tiče, njihove denarnice to ne prizadene, podjetnike pa in SP-jevce in seveda se bo pol odločili za nekoga, ki se bo zavzemal za njihove vrednote in življenjski stil. Ja. Zdaj, zakaj vidve mislite, poleg tega, kar ste že našteli, seveda, da ste mladi pač volili desno ali pa recimo SDS, NSI in tako naprej. Zdaj, jasno je, da ne verjamete tem razlogom, ki jih je dekan Uhan navedel, pa me zdaj zanima, če bi še katerega dodali, poleg teh, ki ste jih že našteli do zdaj. Mislim, meni se zdi, da je nasploh zdajle v svetovnem pogledu v ozračju nek konzervatizem. Zaradi tega, ker nas je ta levica pa liberalizem, ki je bil popularen, ne vem, če bi rekla, od Black Lives Matter pa pol naprej, a ne, nas je popeljal v take skrajnosti, pa vse s tem LGBT-jem. Pa videli so, da se v praksi to ne odnese, a ne, da te videi, ko dva očka postvajata, pa potem, ko otrok pogreša mamo, mislim, pri takih stvarih se ti srce trga. In to nam je vse pripeljala ta neka skrajna ideologija, neko levičarsko vsiljevanje in isto to, da se je otroke forsirali v osnovnih šolah s takimi vsebinami in to, kar Aleš Primc, na primer, razkriva, ne. Pa potem tudi čist praktičen razlog, zakaj so prav v Sloveniji mladi izbrali malo bolj desno opcijo, v bistvu zaradi teh razkritih korupcijskih afer, ne. Mislim, to je bil en tak velik pokazatelj, da v bistvu, kako imamo v Sloveniji globoko državo, da v bistvu ljudje, za katere sploh še slišali nismo, ne, na primer Otmar Zoran, kako v bistvu oni iz ozadja furajo celo slovensko sceno, a ne. Kako so za njimi Vladimir Prebilič, Anže Logar in vsi ostali, neko prosto zidarska scena, ker v bistvu se malo zamisliš, a ne, za tega človeka še nikoli nisi slišal. Poti pa neka korupcijska afera, neki skrivni posnetki čez špagete razkrijejo, a ne, da so stvari malo bolj globoke, kot si mislil in da je bil nek denar tudi pokraden, a ne. Alenka Bratušek, Nina Zidar Klemenčič, tale ministrica Švarc Pipanova. To so take zelo resne zadeve, a ne. Pa tudi kako so čist neracionalno ravnali z davkoplačevalskim denarjem, obljubljali stvari, dolgotrajno oskrbo, ko potem ni v praksi nje nikjer, a ne. Kako so se milijoni stekali na neke račune, ne vem kam, potem od tega ni nič, a ne. 13 000 računalnikov, ko jih je bilo, ko še zdaj ne vemo, kaj se dogaja s temi računalniki. Potem nam pa predstavljajo neko težko medijsko zgodbo, kako se Dina Gaber pa Robert Golob, kako sta najsrečnejši par, pa najbolj prestižna poroka.
mislim, mi mladi smo stvarni, mi hočemo videti, kaj se bo za nas zgodilo. Mislim, ne vem, Živa, če ti kaj gledaš nepremičnine, s fantom iščeta, verjetno da iščeta, ne? Ampak mi z Timom sva zadnjič, na primer, našla eno lušno parcelo v Kamniku, vsaj na nepremičnine.net se je zdela ful lušna, pa tako Jurja, mislim 110 jurjev, ne? Torej v bistvu za danes, za parcelo v Kamniku še dokaj sprejemljiva cena, kar je bizarno, ampak ja, to je sprejemljiva cena. Greva na lokacijo, pismo po moje, da je bil 20% klanc. Mislim, na primer, ampak danes smo mladi v tako težki situaciji, da si ne moramo privoščiti še 4 let Golobove vlade. Mi rabimo spremembe in tudi siti smo teh mehkih politikov, ki govorijo samo vse stvari, kaj bojo naredili, obljubljajo, koliko bojo naredili spremembe in ne vem kaj, naredijo pa pol nič. Tega je dovolj. In zaradi tega sem tudi zelo navdušena nad tem, kar je zdaj Janša predlagal krčenje ministrstev. Se mi zdi, da je to en korak v pravo smer. Da se malo vse skupaj debirokratizira in v bistvu se veselim, če bo uspel sestaviti vlado, pa da bo res imel zagotovljenih tistih 48 glasov, da bo kakšen zakon šel čez. Se v bistvu veselim, kaj vse lahko pač naredijo v dobrobit Slovenije. Ampak zdaj Živa, da vam malo probam sprovocirati. Zdaj, mene, ki nisem del te generacije, to gledam z distance, se mi zdi, da to, kar propagira Robert Golob ali pa Tina Gaber Golob, kar skrb propagirate, se pravi ta nek flegma, lifestyle, se pravi uživamo, potujemo, fajn jemo, dobro se imamo, smo neki influencerji, če glih zagusti, pa OnlyFans profil odpremo, tam se da ful dobro zaslužiti. Videli smo tudi te nesrečnice, ki smo jih reševali iz Dubaja ob začetku iranske vojne, so v bistvu prišle nazaj na nohte, pa so pol kobojage se vrnile tja, v tisto vojno žarišče. Zdaj, človek bi rekel tako na pamet, saj lahko da se motim, da je to nekaj, kar bi bilo v današnji generaciji ali pa tej vajni generaciji Gen Z, privlačno. Zdaj vidijo pravite, da ni. Ste vidve izjemi, ki potrebujete pravilo, ali kako je zdaj s tem? Mislim, ta easy money se mi zdi, da je bil vedno privlačen in vedno bo. Pač med določenimi ljudmi se mi zdi, da je to bolj stvar karakterja. Zdaj ta OnlyFans je res tak zanimiv fenomen, če lahko tako rečem. Meni osebno neke take kariere pač se mi zdi, da to človeka pač ne izpopolnjuje. Zdaj ta nek ležerni lifestyle, ja, to, Tina Gaber to lahko reče, ki je bila draga prostitutka v Monaku, pač se je odločila, da bo prodajala svoje telo in to je očitno cilj v življenju. Ne vem, mislim, čez celo Gen Z generacijo pa ne bi rekla, da so neke take službe, da so to neke sanjske službe in da so jim to vzori in tako. Oziroma ne vem, komu ali pa sploh puncam, kjerim puncam so take ženske vzori, Mislim, drugače so, nažalost, tudi v Sloveniji tista Erika, če poznaš Živa, neka Erika, ki si je z OnlyFansom kupila bajto v Kopru ali nekaj takega. Itak, Aljuš, mi dve, pa nisva ne izjema, ne pravilo, ampak se mi zdi, da nas je vedno več takih, kot smo mi dve. Zaradi tega, ker tak življenjski stil, ki ga Tina Gaber, Katarina Benček pa ostale influencerke promovirajo, glavni problem tega načina je, da se s tem noben ne more poistovetiti. Te po bistvu tista kodica za 10% ne pomaga neki ful, ker v bistvu sam izdelek, ki ga ona promovira, ni glih uporaben. Tako da s tem, tukaj je... Hiše so uporabne, glih kar si razlagala, kako je težko prijeti do parcele že v Kamniku. No, ampak veš, pri teh stvareh, te izdelki so ponavadi kakšni, ne vem, take stvari, ki jih je trg že tako preobremenjen in zato tudi iščejo neko reklamo, strani influencerk. Tako da spet smešaš milenice pa Gen Z, ker milenici so navdušeni nad tem, mi pa ne. Mi smo malo bolj stvarna generacija, tudi podatki kažejo, da smo najbolj konzervativna generacija konc koncev in zaradi tega je tudi nam drugačne vzornike si zbiramo kot te milenici, kot so te influencerke. Nam se gre bolj za malo bolj stvarne stvari, naprimer, kako bomo dobili neko normalno službo. Je pa tako, kot je Živa rekla, ta easy money, torej kako z lahkim načinom priti do denarja, je pa nažalost tudi pri Gen Z-ju kar prisoten, pa ne samo z vidika OnlyFansa, ampak jaz opažam, da predvsem mladi fantje
iščejo neke hitre načine, kako priti do nekega bajnega denarja. Ženske niti ne toliko, ampak mladi fantje. In sicer ful je popularen zdaj ta trading. A ne? Torej, jaz se na to ful ne spoznam, tako da ne me zdaj držati za besede, ampak to, kako ti v bistvu neke delnice kupuješ pa preprodajaš in v bistvu s tem služiš. A ne? Ampak če pogledamo čist realno, ti nisi naredil čist nobenega, nič novega nisi naredil, nič nisi ustvaril prek tega, ampak v bistvu malo mešaš tam stvari, malo mešaš ene stvari in pol ti na račun tega, da nekdo nekaj izgubi, nekaj zaslužiš. A ne? In to je zdaj v Sloveniji nažalost ful v porastu, to sploh mladi fantje se napolno učijo tradati. Meni se to ne zdi glih najboljš, no. Jaz pa naše društvo, tudi nasploh Nova smer, se ful trudimo, da bi se predvsem te deficitarni poklici in želja predvsem mladih fantov do nekega realnega dela, podjetništva, čist klasične stvari, ki jih vsak narod potrebuje, so, ne vem, mizarji, tesarji, slikopleskarji, električarji, vodovodarji. To delo dobesedno zdaj leži na cesti, samo pobrati ga je treba. Jaz upam, da bo tudi, če bo naslednja vlada, da se bomo v to malo usmerjali, ne? Nekako neka podpora za deficitarne poklice, da bi mogoče stare majstre, a ne, da bi jih nekako spodbudili k temu, da bi uvedli mlade vajence, da bi naši mladi fantje bili v bistvu tisti, ki bi znali zidati hiše, ker na ta način bi se potem tudi problem z nepremičninami, pomanjkanjem nepremičnin bi se rešil, ker v bistvu trenutna pa situacija taka, da ti pride nek po vsej verjetnosti tujca ali pa vsaj državljan bivše Jugoslavije, ti pride v bistvu za ogromen denar narediti neko storitev, ko so naši mladi fantje samo je ne znajo, ker jih v bistvu njihovi očetje niso naučili. Tako da tukaj imamo Slovenci zelo en velik izziv pred sabo, da bomo malo bolj samozadostni, kar se tiče teh stvari. Sorry, malo sem zašla od tvojega vprašanja. Ne, ni problema, evo, vse se pogovarjamo, zanimivo je slišati pač razmišljanje vajene generacije. Živa, imaš ti občutek, da so tu neki dvojni standardi? Zdaj, prej smo že malo o tem govorili, ko smo komentirali izjave dekana Uhana, ne? Ampak recimo, če dam še en tak primer, ki smo ravno zdaj v debati z Zalo, ne? Recimo pač spolni odnosi pred poroko, ne? To je tudi, so Zalo nekaj v zvezi s tem sprašvali, pa je bila neka debata okrog tega tudi po rumenih medijih. A imaš občutek, da recimo za mlade, ki se deklarirajo, da volijo pač anti-Janša stranke, veljajo drugačna merila, kot pa za mlade, ki tega ne počnejo, recimo? Ja, absolutno. Sploh v naših medijih, že če gledamo nacionalno televizijo, ki pač žal ni takšna, kot bi mogla biti. Ni nevtralna, ampak je trenutno precej v bistvu je samo glasilo za levi pol, in ja, seveda, da so pol dvojna merila. Zdaj to, kar pa Zali piše, mislim, s čim se danes vse ti novinarji ukvarjajo, pa kdo to bere, pa kakšne ima nohte, pa da Stevanović fogira, mislim, to je meni noro, s čim se ukvarjajo, kakšna dvojna merila so, da mi to plačujemo, da oni raziskujejo in pišejo o tem, kdo to bere, mislim, meni je to noro. Ja, a veš, ukvarjajo se Stevanovićem, ki fogira, ampak je pa Luka Mesec dobesedno bil na posnetku, ko je nekaj posnifal po mizi, se ne vem, kaj je bilo, a ne. Takrat pa nobenega članka nikjer, a ne. Ali pa ko je v Photoshopu, da je burek, ne. Recimo, če še tole mogoče Zala pokomentiraš, no, ti dosti objavljaš na družbenih omrežjih, zdaj, kaj si ti pomisliš, če tam nek politik, celo koordinator neke politične stranke, vladne stranke, ta hip še zmerom, pač v bistvu z AI-om ali photoshopira, bi rekli temu, moja generacija včasih, photoshopira neko fotografijo, na kateri je burek. A veš, da zdaj sploh nisem prepričana, o kateri sliki govoriš, mogoče mi je to malo šlo. Na začetku volilne kampanje je Luka Mesec objavil, da je burek, in potem, ko imaš tiste neke napise in je potem bil napis na družbenih omrežjih, da je bila fotografija narejena s pomočjo pač umetne inteligence. A ja, to se mi v bistvu ne zdi nekaj ful sporno, tudi mi dosti uporabljamo umetno inteligenco. Mi smo photoshopirali uno majico od kofetarce, ki je bila ful sporna na Asto vrečko. Pač to je enostavno način, to je ta slika. To je enostavno način, prek katerega danes mladi komuniciramo, in v bistvu moram tukaj Luka Meseca pohvaliti, da je inovativen, ne. Tukaj se oni zelo hočejo približati mladim in levici nasploh, kot malo bolj, ne vem, zgodovinsko gledano opciji za mlade. Je to v bistvu super ideja za njih, ne? Zaradi tega, ker na to se mladi odzovejo. To je smešen, to dobi lajke in potem pač tudi konec koncev nazadnje tudi glasove na volitvah. Tako da so inovativni, tudi njihova socialna omrežja nasploh od levih opcij so bolj
ne vem, inovativna, bolj čist vizualno privlačna, to je dejstvo. Tako da tukaj ima desna stran še marsikaj za narediti. No. Mogoče je na tej konkretni fotografiji tudi burek umeten, glede to, da nič ven ne pade. Ne? Tako da mogoče prihodnjič, Luka Mesec, to vodoravno držiš, pa bo lažje. Nič, super debata je bila, žal se nam je čas iztekel. Zala Klopčič, Živa Vilfan, najlepša hvala za vsa vajina pojasnila in da ste bili naši gosti. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, ali je generacija Z dobila svojega premierja oziroma ga dobiva v Janezu Janši. Že 1134. Faktor na TV3. Se vidimo ponovno prihodnji teden, do takrat pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.